Lep pozdrav. Jaz bi predstavil, imam izdelano predstavitev za izdelavo vidnih betonov. Vidim, da je zadeva očitno precej interesantna, glede na odziv. Je pa res tudi, da v zadnjem času so projekti mogoče bolj speljani, ne, da je kaj za pokazati oziroma da je kaj tudi videti. Vidni beton je betonska površina ali del površine, ki ima vnaprej jasno določen zunanji videz. Je beton, ki ima sposobnost dobrega zapolnjevanja pa enostavnega zgoščevanja. Po sestavi ta beton nekoliko odstopa od betonov, ki so v redni proizvodnji na betonarnah in so namenjeni zunanji uporabi. Tukaj vas takoj opozorim, da ko se izdeluje popise, ne, so seveda notranji betoni mišljeno eno, zunanji drugo. Pri vidnem betonu to ni čisto tako. Se pravi, poleg tega, da mora imeti neko mehansko lastnost, ki jo statik predpiše, je v bistvu vse podvrženo temu, da je končni izgled površine, da je videz lep, in temu primerno so te sestave bolj bogate, tudi s cementom lahko, z drugimi dodatki, na splošno to pomeni nekoliko ali pa tudi kar precej dražjo sestavo betona. To je tudi beton, s katerim je potrebno skrbnejše delo pri vgrajevanju, zgoščevanju in negi. In to je beton, ki ga je potrebno bolj pogosto kontrolirati, tako pri proizvodnji kot pri vgradnji, predvsem s stališča, da dobimo čim bolj enakomerno barvo po celotni površini. Vemo, da ko se gradi objekt, je sestavljen na več faz, dela se v večjih zaporedjih, ne, in ta barvna odstopanja so lahko precej velika. Med posameznimi fazami, med nadstropjem, lahko se kakšne surovine spremenijo in to se vse lahko vidi na površini betona. Aspekt potem, kaj pomeni za arhitekta vidni beton. To je neka betonska površina enakomerne barve, brez napak, poškodb, brez slabo zalitih površin, brez grdih robov, brez pack, brez izcedkov, skratka lepa površina. Nekaj, kar pri nas izvajalci bolj kot ne niso sposobni narediti. Zelo malih je, pa ne, nimamo prav veliko, bi rekel, eminentnih stvari za pokazati. Je pa kar nekaj projektov v izdelavi, kjer so ti vidni betoni sprojektirani. Po drugi strani za arhitekta to pomenijo dodatni problemi, neskladja, pregovarjanja, usklajevanja. Skratka, to je težje izpeljati, težje delati, več truda je potrebno vložiti. Kaj pomeni za izvajalca? Štemanje, to je prva zadeva, ki je precej pogosta v praksi. Površina betona, ki za arhitekta ne bo ustrezna, ker je pač sam par lukenc preveč, pa ki je malo ven stekel. Nepriznane situacije, penali, izmišljevanje arhitekta, nepotrebno delo, odvečno delo. Zato, ker vidna površina ni ustrezna in bo na koncu vse prepleskano. To zadnje je v bistvu nekako, bom rekel, slabemu izvajalcu potuha, ne, ker on računa, da bo čim prej arhitekt obupal nad njim, bo rekel, nič, pa fasado čez to naredi, ne, to ni ničemer podoben, ne. In takih projektov verjetno imate tudi sami izkušnje ali ste pa slišali za njih, je bilo pri nas nekaj že, ko nekako to ni uspelo, ne, ali so pa tudi bili taki, ki je uspel, pa bi lahko v bistvu bilo boljše, čeprav, če sem čisto odkrit, ne, vedno se da pol z izkušnjami, s kilometrino, ki jo imaš, ne, se da te stvari dejansko izboljševati, ne, in to je tudi v bistvu največjo, bom rekel, pomanjkanje na našem trgu so ravno izkušnje, ne. Teh projektov, če bi bilo več, potem bi bili izvajalci bolj razverzirani, več bi jih imeli na razpolago, ki bi bili sposobni, ki bi jim lahko zaupali, da to delajo in potem bi se lahko tudi več uspešnih projektov naredili. Zdaj, kako zbližati stališča, ne. Takole potem pred steno stojimo in se pregovarjamo, ali je treba podreti ali ne. Tole je primer džamije v Ljubljani, prva stena opornega zidu Kaskadnega parka in tukaj je bilo kar nekaj tednov pregovora, a je to v redu ali ni v redu. Seveda prva betonaža sredi poletja, stvari so šle narobe je šlo marsikaj. Je pa treba imeti neka jasna pravila, kaj, kako postaviti, kako speljati zadevo, merila, kaj je v redu, kaj ni v redu in v bistvu že na začetku se je treba dogovoriti, kaj bo manj vrednost, kaj bo treba podrti in tako naprej. Na tej fotografiji se mogoče ne vidi napaka, bo pa potlej kasneje bolj jasno,
ni tako idealna, kot kar zgleda. Kako zbližati stališča? Že v fazi zdrave projekta je potrebno izdelati smernice. Za vidne betone in jih upoštevati pri projektiranju, tako da se projekt prilagodi tehnologiji gradnje in končnemu videzu. Kritični so, se pravi, kritične detalje je treba rešiti, potrebno je poiskati enostavne rešitve. Že v tej fazi je dober, da se tehnolog za betone vključi, zaradi tega, da pove na probleme, da se jih odpravi pravočasno. Arhitekt, projektant in nadzor morajo poznati omejitve pri vidnih betonih, se pravi izkušnje in rešitve. Usklajen pogled, arhitekt, izvajalci in investitor morajo imeti enako predstavo v končnem videzu površine vgrajenega betona. Tukaj nastopi velik problem pri, bom rekel, investitorju. Ne? Investitor ima mogoče čist svoje predstave, kaj je beton, ponavadi on hoče imeti videz pobarvane površine, popolnoma enakomernega izgleda, in to zdaj, bom rekel, nekemu neukemu investitorju je mogoče težko predstaviti. Seveda je pa on tist, ki ima denar, on je tist, ki je nekaj naročil, ne, in tukaj so lahko problemi. Z njegove strani pač potem pritiski, da to ni v redu, da ni dosti dober in tako naprej. Izvajalec mora imeti izkušnje z izvedbo vidnih betonov. Žal so izkušeni izvajalci dražji, ker poznajo problematiko pri izvedbi takih projektov. Izbira izvajalca na podlagi najnižje cene je v tem primeru slaba odločitev. Izvajalec naj se izkaže z referencami in pa z izdelavo testnega polja. Ne. Se pravi, predvsem z namen gradnje, način gradnje, ne, ni isto v bistvu, katero opažne sisteme uporablja in mogoče izvajalec z nekim, bom rekel, drugim tipom, imam v nadaljevanju razložen pa pokazan, z drugim tipom opaženega sistema ni delal in ne pozna problematike in je lahko problem. Tukaj so potem nadaljne fotografije, to je tudi oporni zid na džami, se pravi blazno masivna konstrukcija od spodi debeline 80 cm. Slikana je seveda pod takim kotom, da zgleda površina lepa, ne, pod drugim kotom, pod drugo svetlobo, zgleda pa malo drugače in to je v bistvu beton. Ne. Vidijo se neke lise, preslikana je armatura, vidijo se neki stiki, opažne odprtine je treba zapolniti, to se pač lahko do neke mere naredi, ni pa to, da se ne vidi, ne. Je pa zelo odvisen v kaki smeri, kako pade svetloba in v bistvu tekom dneva zgleda dopoldne lahko lepo, popoldne ali pa ki je oblačen malo manj lepo. Stvar, na katero bi upozoril, je tole, to je bila neka, bom rekel, stik, hladen stik, tako imenovan, ne, in to je bil jabolko spora ves čas gradnje, ko so že po prvi betonaži, v bistvu, predvsem nadzor je investiral, insistiral, ne, da bi mogli to steno podrti. Seveda pa ni bilo detaljno razjasneno ozadje, zakaj je do tega prišlo, ne. Med drugim je tudi 15 minut hruška pred gradbiščem stala zjutraj, ker je bil gradbišče zaklenjen. Par kampat naprej se pojavljajo, bom rekel, neka barna odstopanja, ne, ki mogoče glih tok so neenakomerna, ne, pa nekako tam ni bil tak problem pol, glede videza površine. Kaj pomeni gradnja z vidnim betonom? Gradnja z vidnim betonom je timsko delo, ki zahteva sodelovanje vseh sodelujočih pri gradnji, pravočasno usklajevanje in večjo natančnost pri delu. Potrebno je izdelati dober projekt, dobre detalje treba imeti, poiskati enostavno rešitve. Za uspešno zaključen projekt je potrebno pred pričetkom del predvideti vse potrebne faze gradnje in določiti kritične elemente. Izdelati vse postopke za gradnje, se pravi izdelati dober in natančen projekt izvajanja betonske konstrukcije, to je zdaj novo, malo bolj umetelno ime za postaren projekt betona. Izdelati vrednotenje in potrebovanje vidnih površin, vključno z odbitki zaradi nedoseganja vidnih lastnosti. Te stvari, ker je odzunaj standard, je mogoče izdelati, jih je mogoče oceniti, jih je mogoče tudi zmeriti, tako da, kar se tega tiče, ne bi smel biti problem. Določiti neugodne vremenske vplive. Vreme ima precej velik vpliv na zorenje betona, predvsem pri vidnih površinah. Po zim so lahko problemi in potem se izpostavlja vprašanje, ali se ustavi gradnja zaradi vremena, ali je treba terminske plane loviti in potem vse na hitar in na horuk delati. Predvideti v popisu procent sten, ki se lahko poruši zaradi neustreznega videza.
To je praksa v tujini, se pravi, število vidnih sten se enostavno za nek procent poveča, to je lahko nagrada izvajalcu, če mu ni treba rušiti. Po drugi strani bo pa bistveno manj nergov, če ne bojo stvari v redu in bo imel priznan material pa delo, ne, s tem, da štemanje pa odvoz seveda je pa njegov strošek. Ne. Na ta način bo mogoče manj težav, seveda pa to pomeni dodatna podružitev projekta. Samo te stvari so dražje. Ne. Za isto ceno se ne da narediti, bi rekel, nekega projekta z vidnim betonom, tako kot je recimo potlej neka klasična gradna z neko fasado. Vsota faktorjev, ki vplivajo na končni rezultat vidnih površin. Zdaj, vsak, bi rekel, pleten v gradno z vidnimi betoni, ima neko svojo predstavo, kjer sebe postavi nekam v ozadje, da pač njegov delež ni tako odločujoč. Ne. Dejstvo pa je, da so na prvem mestu izkušnje. Ne. S tem že, bom rekel, pred nastankom problema jih lahko rešimo, če so problemi, jih lahko hitro rešimo, prekinitve so lahko krajše in tako naprej. Potem so vsi ostali vplivi nekako v istem odstotnem deležu razporejeni, se pravi opažni sistem, to so rešitve opažev, opažne plošče, izbor ločevalnega sredstva. Potem je delo z opaži, se pravi izvajalec mora te opaže obvladvati, mora jih znati dobro sestaviti, mora jih znati zatesniti, da nič ven ne teče in pa pravilno mora nanositi ločevalno sredstvo. In potem še to razopažati. Sam beton, se pravi, važna je betonarna, njena opremljenost, kakovost, sestava betonov, materiali, ki jih betonarna uporablja in pa tudi kontrola na betonu, ki je pri teh betonih bolj pogosta. Delo z betonom, se pravi, to je ugrajevanje betona, transport do gradbišča, ugrajevanje, črpanje, zgoščevanje betona in pa njega betona, ko se odstrani opaže. In ja, nažalost, tudi vreme ima zelo velik vpliv pri teh vidnih betonih, potem v nadaljevanju. Imam kar nekaj fotografij z, bom rekel, nepravilnostmi na površinah, ki so posledica vremena. Standardi, uradno se pod terminom vidni beton, to je oznaka VB, razumejo tiste betonske površine, ki morajo zadostiti posebne lastnosti vezane na zunanji videz in to glede na standarde. Od leta 2010 je zunaj standard za izvajanje betonskih konstrukcij in v nacionalnem dodatku je noter kar nekaj napisanega tudi o vidnih betonih. Žal sem pa jaz zasledil neka, bom rekel, razhajanja med tehničnim predpisom, na katerega se slovenski standard nanaša in so tukaj, bom rekel, precej velika odstopanja o, bom rekel, merljivem delu vidnih napak oziroma napak na površini. Vidni beton v grobem lahko razdelimo na opažene površine, se pravi, to so vtisi opažev in pa obdelava teh površin pa na neopažene površine. Tukaj so mislim pa neki industrijski podi, recimo tudi teraco spada v ta segment. Zahteve za vidne betone. Ne? V projektih in popisih je velikokrat naveden vidni beton, vendar ni nikjer navedeno, kakšen naj ta beton izgleda. Oziroma, kakšen naj bo končni videz površine. Običajno se pojavi spor na gradbišču, ko beton ni takšen, kot si ga je zamislil projektant. Seveda, izvajalec ima svoj pogled na to, on vsak dan to dela, njemu je vsak beton viden beton. Ne? Pa prav lepih površin ne gleda velikrat, pa vse, kar naredi, njemu dosti dober. Zahteve. Videz površine betona z razredom, bom rekel, z razredom vidne površine oznaka VB, ne, se določi velikost in koncentracija zračnih por, tekstura betona, te slike oziroma in pa neka merila oziroma koliko velike lukence so pa podane v standardu. Ne. S kriteriji obdelave površine za opaženo in neopaženo površino so potem v preglednicah še dodatne razlage. V tehničnem, bom rekel, tem predpisu so pa potem še določene oznake oziroma karakteristike, ki so potem v nadaljevanju tudi jih imam razložene. No, to je zdaj, bom rekel, idealizirana vidna površina betona, ki je s temi oznakami opremljena. VB4 je največja zahteva po, bom rekel, tem evropskem slovenskem standardu. Avstrijci imajo te zahteve malo drugače postavljene, so ravno tako štiri razredi, samo imajo bolj detaljno, bom rekel, te podskupine razdeljene in imajo tudi v bistvu, mogoče za projektanta, več izbire, kaj se sme, kaj se ne sme in v kakih kombinacijah. Zdaj tukaj imam iz preglednic potem neke splošne lastnosti.
navedene. Zdaj, VB1 pa VB2 sta neke osnovne, bom rekel, zahteve. Navedeno je tudi, da so to nevidne površine, da pridejo gor neki nanosi. Potem niti ni važen, kakšen je izgled, pač samo nekdo bo več materijala porabil, če bo zelo luknast zid. Medtem ko če se pa barva, je pa tukaj že vprašanje, ker čez barvo se več ali manj vse vidi, oziroma če je to prosta površina, potem bolj kot ne prideta v upoštev razreda VB3 pa VB4. Te velikosti lukenc jaz zdaj iz standarda našega ne bi komentiral, zaradi tega, ker res mislim, da so tukaj prišle pri prevodu, pri interpretaciji neke napake, bi pa tele tri oznake PT pa C razložil, kaj pomenijo in kakšne so. Se pravi, P je oznaka za ravnost, T tekstura in C barva. Potem imajo neke številčne oznake od 0 do 4, nič pač kriterij ni pomemben. 1, 2, 3 so kriteriji, ki so v standardu, 4 pa kriteriji, ki ga v standardu ni. To pomeni, da morate te kriterije v nekih smernicah ali pa v nekih tehničnih pogojih predpisati in jih v bistvu v pogodbi predstaviti izvajalcu. To so zahteve, ki so, bom rekel, nekako višjega ranga, kot jih predvideva standard. Se pravi, za površino betona je treba zdaj pripraviti, kakšna izgleda, se pravi, sprojektirati treba ta izgled. Določiti treba razred, splošni razred VB in pa te tri kriterije PT pa C. Pri projektiranju vidne površine se treba tudi uskladiti s projektantom opažem. Načeloma se lahko pri določenih tipih opaža potem da določiti linije, stikovanje opažnih plošč linije, bom rekel povezav opažev, samo mora biti pa to tako, da zdrži te pritiske betona in to mora potem projektant opažev v bistvu potrditi, sprojektirati. Bistveno večje površine se da, bom rekel, take brez robov narediti z eno vrsto opažev, medtem ko z drugimi opaži so pa odtisi stikov vidni na betonu. Po potrebi je treba izdelati tudi barvne vzorce, če govorimo o belem ali pa o pigmentiranem betonu in pa bistvena zadeva, da je treba zahtevati neko referenčno oziroma testno polje. To testno polje naj bo čim večje, narejeno mora biti z vsemi materiali in izbrano tehnologijo, kot se bo na objektu gradil, isti opaž, ločevalno sredstvo, isti ljudje, ki to delajo, zapirajo in tako naprej. Na tem testnem polju se potem določi en kvadratni meter referenčne površine in ta referenčna površina je potem za primer spora med gradno, mora biti pač ves čas na razpolago, da se ocenjuje, a je to, kar ste mislili, kar je podpisan na papirju, ali je to na objektu nekaj drugega, kot je bilo na testnem polju. Seveda je treba ponovati tudi sprojektirati sestavo vidnega betona, ki mora biti projektu prilagojen. Tukaj mislim predvsem velikosti pa obliko elementov, ki se betonira. Beton pač sam po sebi krči, sam po sebi je beton razpoken material, je blazen porozen material, če ga pod mikroskopom pogledate, čeprav drži vodo, je namenjen, bom rekel, odporen na zmrzovanje in tako naprej. Pač njegova lastnost je, da poka in če želite imeti neke, bom rekel, zelo dolge linijske elemente, ozkih prerezov, je potem treba poiskati neke rešitve tudi v sestavi betona. Ponovadi so to potem neki dodatki, ki pa precej podražijo sestavo betonu. Za razlago imam tukaj primer VB3, kako naj bi to bilo zdefinirano recimo v projektih. Ravnost, se pravi, je zahtevana stopnja P3, tekstura T3 in pa barno odstopanje C3. Opazovalec oziroma opazovalci, ki ocenjujejo površino, so od površine oddaljeni 5 metrov, napaka na površini z razdalje 5 metrov ne sme biti večja od 15 kvadratnih centimetrov. V splošnem pomeni to, da se na točko gledišča, ki je 5 metrov od stene, postavi ekipa ocenjevalcev in če stvar špila, se napiše na papir, da je v redu in je to to. Če pa ni v redu, potem se gre pa iskati bolj detaljno ali barvo, ali teksturo, ali, bom rekel, višinska odstopanja, pač to je pa zdefiniran s temi stopnjami. P3 pomeni, da lokalna ravnost lahko znaša največ 2 mm pod ravnilom dolžine 20 cm oziroma 5 mm pod letvijo 2 metra dolžine. S tem vi ugotovite, ali je v temu merilu noter, ali je vaša površina pod tem kriteriju ustrezna. Tekstura, tukaj je mogoče že malo bolj zapleteno merjenje, tekstura pomeni v bistvu, koliko zračnih mahurčkov, koliko lukenc je na površini. Največja površina zračnega mahurčka za P3 je dovoljena 0,3 kvadratnega centimetra, kar pomeni premer 6,2 mm.
globina je pa lahko do 2 mm. Potem je pa bolj zapletena razlaga površine z zračnimi mehurčki, lahko zauzema le 2% celotne vidne površine elementa, površina, kjer je koncentracija zračnih mehurčkov večja, od 2% pa ne sme predstavljati več kot 5% vidne površine. Skratka, za te stvari je treba imeti malo občutek, treba imeti izkušnje, da se pa dejansko to so, bom rekel, meritve, da se to narisati na 50x50 raster na pavs papir, potem so vse mehurčke premer, prešteje, se določi površino mehurčkov, ve se, na kateri površini se to ocenjevalo in potem se da te procente enostavno zračunati. Večji problem mogoče je pa barvno odstopanje, no, tukaj obstaja v standardu CIP Grey, ne, standardna skala, ki pa žal takole poskenirana ni taka, kot je v standardu, če v, bom rekel, v printu pogledate. Ne. VB3 pomeni za sosedne površine, da je lahko eno senčenje odstopanja. Zdaj, če to pogledamo tole rumeno, z rumeno obkrožene pomeni, če je na sredini naša barva površine, je lahko toliko svetlejša oziroma toliko temnejša. Če ste pa površini nesosedni, se pravi, da bi gledali neko steno pa nad njo ploščo, ne, potem pa ta odstopanje lahko celo 2 stopnje senčenja. Če bi v naravnem, bom rekel, če bi v standardu ta print sami pogledali, bi videli, da je to bistveno bolj izrazito odstopanje, kot je klele na poskeniranih zadevah razvidno v prezentaciji. Tako da mogoče se s tem ne boste strinjali. Tako te stvari, če želite imeti bolj enakomeren izgled, je potem treba nekako bolj ostro sprojektirati. Glede sestave vidnega betona. Eni pravijo, nič posebenega, vsak beton se da vgraditi, če znaš z njim delati, ne, tudi estrih bi lahko naredil viden, če bi imel posebne vibratorje in tako naprej. To do neke mere drži, po drugi strani pa vemo, kako se dela na gradbiščih in neka optimalna sestava betonov, ki se lepše ugrajuje kot druga, je v teh primerih dobrodošla. Se pravi, uporablja se čim bolj čiste frakcije, agregata, materiale nasploh. Potreben je čas za obsežno testiranje, predvsem, če so bolj zapletene, bom rekel, sestave, če imamo kakšna omejena krčenja, če imamo pigmente, recimo, določiti barvne vzorce. V glavnem, predhodno je treba to testirati, za kar je potrebno imeti nekaj časa na razpolago. Kakovostne frakcije agregata, ustrezen cement, skratka čiste surovine, sestava betona mora imeti zadostno količino finih delcev, frakcije agregata morajo biti ustrezno izbrane in porazdeljene. V sestavi se uporabljajo ustrezni dodatki glede na namembnost. Ne, tukaj je cela plejada dodatkov, ki se lahko uporablja. Beton mora imeti ustrezne mehanske lastnosti, tukaj predvsem važen trdnosti razred. In če gre za zunanje betone, morajo dosegati ustrezne stopne izpostavljenosti pred zunanjim vplivom. S tem, da jaz ne bi nekako delal prav velike razlike res za betone, ki se uporabljajo znotraj zgradbe, bi kar rekel, da je kar bolj, da se uporablja tacga, ki je zunaj, namenjen za zunanjo uporabo. Zahteve v popisih. Ne, popisi so dostkrat napisan napačno, z napakami, kakorkoli, marsikaj je noter napisan. Dostkrat sem zasledil, da so v popisih piše dodatke za vodotesnost, pa tega bi še nekako razumel, ampak dodatek za boljšo ugradljivo, za umetavanje, vsuvanje betonov v paže, tukaj že ne vem, jaz sam ne vem, kaj bi nekomu ponudil za tak dodatek. Ne. Problemi so tudi, kadar se navaja mikroarmaturo, ne, ker pač mikroarmatura ni sama po vse pomembna. Ne. Je treba točno napisati tip pa količino, ne, ker mikroarmatura v betonu pomeni, da bo beton imel boljše upogibne lastnosti. Skratka, s tem, ko predpišete neke dodatke, ste tudi vi posegali v recepturo, se pravi, ste podali neko specifikacijo, ne, nasplošno je pa ta, bom rekel, redosled izdajatelja specifikacije od tistega, ki popise pred dela, pa projektanta, ki nekaj pove, na koncu je pa izvajalec tist, ki pokliče na betonarni, on je tist, ki, bom rekel, zadnjo specifikacijo poda pri naročanju betona. Ne. Se pravi, izdajatelj recepture oziroma specifikacije nosi tudi odgovornost. Predpiše neke lastnosti, zagotoviti mora neko doseganje teh lastnosti, poskrbeti mora začetne preskuse.
In če so predpisani betoni, betonarna dejansko samo kot po kuharskem receptu zameša ta beton. In tukaj je njena odgovornost končana. Nekdo drug mora skrbeti za vse lastnosti. Tako da pri teh dodatkih je bistveno bolj smiselno, da se poišče, bom rekel, standardne oznake, ki vam na 90% vaših želja so že tam noter rešitve. Se pravi, namesto dodatkov za betone v popisih je boljše, da se navede, da se točna specifikacija, točne lastnosti betona navajajo. Tukaj imam primer potem, kako bi to moglo izgledati. Ja, že v popisu bi mogla biti tale cela klobasa, nekdo bi jo mogel določati, ne samo trdnostni razred, ponavadi je to v popisih naveden, se pravi, mora biti stopnja izpostavljenosti, mora biti tudi maksimalno zrno agregata, mora biti, bom rekel, konsistenca. Je pa to možnost spreminjati, če se izvajalec odloči, da bo delal po neki drugi tehnologiji, kot mu jo predpišete. Na hitro, kaj pomeni od C30, C30 je tlačna trdnost, XT4 korozija zaradi karbonatizacije, to že nekako pomeni, da je beton vodotesen. Če želite stopnjo vodotesnosti boljšo, predvsem je to mišljeno, če je tanjša zaščita nad armaturo betona, je treba pa to potem dodatno navesti. Zmrzlinska odpornost, to je pač zahteva za neke zunanje betone, ki bojo na dežju, maksimalno zrno agregata, tukaj je treba pol seveda vedeti, koliko debel prerez se bo delal, koliko je noter armature. Verjamem, da to arhitekt glih ne more narediti, statik bi to lahko naredil, pa tudi ne naredi, ker tudi ne ve toliko veliko tehnologij in tukaj rab imeti verjetno neko pomoč tehnologa. Pri projektih z vidnimi betoni je pa to v bistvu precej važno. Za vidni beton je treba določiti tudi te stopnje, bom rekel, PT, PC, ostale zadeve so pa v, bom rekel, projektu izvajanja konstrukcij potem navedene. To je tehnologija vgradnja, način zgoščevanja, odstranjevanja opaža, vnega in tako naprej. Tole bi sam komentiral sliko, mogoče pa ne bi potlej več toliko. Nedela. Dobro. Tole je soseska Brdo, to sliko sem v tem tednu naredil. Tukaj imamo v bistvu neke zunanje potke, ki so z pranim betonom narejene, pigmentirane, rumene barve. Je bilo, vem, da ko so razvijali ta beton, so se kar veliko lovili, testirali, je pa precej dobro vse skupaj izpadalo. O teh specifikacijah vas pa ne bi več. Se pravi, posebni dodatki. Najbolj smiseln pri, bom rekel, projektih za vidne betone je nekako omejevanje krčenja, ne. Če želimo delati neke dolge nosilce, imamo tukaj, da ne bo razpokanega prereza, sta samo dve opciji. Najbolj sigurna je prednapeta betonska konstrukcija, potem je pa sam še, bom rekel, dodatek, ki ima ekstremno omejeno krčenje. Krčenje se zelo dolgo, je zelo dolgočasen, bom rekel, postopek testiranja, ne. Če želimo vedeti, koliko je skrčil beton v laboratoriju, se to meri pol leta. Toliko za občutek, da boste vedeli, koliko prej bi mogle te stvari biti že izdelane, pripravljene, ponavadi pa to je en teden pred gradnjo, če ne kar en dan pred gradnjo, ne. Nekdo pokliče, tak pa tak beton rabimo in se potem nekaj na brzino naredi. Temu primerno se pa potlej tudi problemi na gradbišču pojavljajo. Slika iz Muzeja sodobne umetnosti, tukaj se je apliciral samorazlivni, samozgoščevalni beton, fasada je nagnjena, nekako pa ni bilo denarja, da bi se plačali še za dodatek proti krčenju in so potem ti elementi, segmenti prav lepo pa veselo razpokali. Pa še mikroskopska povečava betona, toliko za občutek, kako to noter izgleda. Skratka, tako kot sem rekel, to je precej porozna struktura, je pa seveda tudi povečava primerno zelo velika. Drugi posebni dodatki, mogoče namenjeni nekim posebnim uporabam, antipenilec, na fotografiji vidite neko primerjavo betona, ki je bil neko paž noter v vzorcu vlit, en je imel ta dodatek, drug ne, ne. Nekako antipenilec zmanjšuje količino por v betonu. Že spet je treba predhodno to z materiali stestirati in ni mogoče. Jaz sem že imel primere, ko sem imel v bistvu videz površine v betonu, ki tega ni imel boljši kot ta, ki je imel dodatek, ne. Drug dodatek, ki še tak za omeniti, je pa regulator viskoznosti, tudi ta je bolj kot ne za samorazlivne betone največkrat primeren.
Na fotografiji je tukaj prikazan, kako beton izgleda. To so čist praktično tekoči betoni, zelo dobro ugradljivi, njih treba vibrirati. Ne. Je pa mogoče sistem ugrajevanja tudi kar zoporen, ponavadi se to dela na priklope, na opaž in črpa najboljši, za vidne betone je edina varianta, da se ga črpa od spodaj na vzgor. Se pravi, pumpa more tak pritisk vzpostaviti, da se opaž ne glede na višino, da se pač napolne do vrha, oziroma če je previsok, je treba pač v večjih fazah delati. Še primer uporabe, kadar so take odprtine v nekih elementih, enostavno vi, ko beton ugrajujete, vibrator tle čez lukno ne more priti. Ne. Ostane vam samo, da neke odprtine v spodnem delu naredite, to pa potem na površini vidno, pa že tako se zelo velikrat tudi v takih primerih neke posebne drenažne folije uporablja, ki te mehurčke, ki potem iz betona, ko se beton sam odzračuje, nekako poberajo, transportirajo nekam na rob, da je tudi ta notranji del, ta rob lep, brez, bom rekel, nekih lukenj prevelikih. Cene, zelo velikrat me sprašuje za cene, tako da tole sem malo na hiter skup zmetil. Neka splošna cena tako imenovanega avtocestnega programa, to, ko so se pri nas avtoceste gradile, je bila sestava, ki je bila mogoče nekoliko dražja od drugih sestav, je v poprečju 83 evrov vidni beton, sive barve, trdnostnega razreda 37-39, bele barve 136, cena belega cementa je skoraj še enkrat dražja, kot je siv cement, zato je to tukaj višja cena. Višja trdnost 10 evrov dražji in pa potem, bom rekel, nižja trdnost bel beton, ki ima pa omejeno krčenje, se pravi, te dodatki so res zelo dragi in tukaj pridemo na okoli 200 evrov. Je pa tukaj nekako upoštevana cena prevoza in črpanja na gradbišču. Kaj pomeni pa za izvajalca, ne, koliko vam bo pa on zaračunil, delo z opaži je nekje 35 do 45 evrov, recimo 42 povprečje, delo z betonom 27, opažne plošče, tukaj so pa cene blazno različne kakovosti, je od, ne vem, 55 evrov, pa krepko čez 100 evrov so določeni modeli teh plošč. Kadar se dela, bom rekel, neke eminentne take zgradbe z vidnim betonom, je ponavad že v popisih zahteva, da je treba nove opažne plošče imeti, da treba imeti popolnoma nove opaže in to v bistvu precej stane. Še primer testnega polja na betonarni bordek smo potem, ko smo začeli ukvarjati z vidnimi betoni, ponudili izvajalcem, da sami sestavijo opaže, pa naredijo, bom rekel, takele stene višine 2,5 metra, širine 1,2 metra. Seveda vsak izvajalce potli gledal, kaj je njegov predhodnik naredil, kako je naredil, spraševal, zakaj je boljš naredil, zakaj njemu ni ratal, da smo njemu dali siguren čuden beton, pa tako naprej. V glavnem, zelo veliko so izkušnje. Ne? Bolj, kaj ne smo jih pustili same, da so sami delali, kaki si niti niso, bom rekel, pustili solid pameti, ne, kaj jim zdaj tam predavamo, da oni so ja toliko ugradili, no, ampak razlike so bile pa kar očitne. Pa še primer stopnic, zahteva na enem projektu je bila, da mora biti vidne stopnice. Mislim, da je izvajalce ne 6 takih testnih modelov stopnic, to po 3 stopnice so bile narejene, naredil prednje nekako po gruntu, kako je treba to narediti, zaliti, da je tako čelna kot nastopna ploskov dost lepa, s tem, da je bil na nastopni ploski je bil potem beton še pobrušen. V glavnem, testna polja so precej važna, ker se s tem v bistvu neke, bom rekel, zapletene detajle lahko predhodno preverite. Vpliv opažnih sistemov, no tukaj v grobem bi jaz upozoril na 2 sistema, na veliko panelni pa okvirni opaž. Vsak od njih ima neko, bom rekel, specifiko, predvsem je pa to interpretiran v izgledu. Ne. Oba sta možna potem v izvedbi tudi enostranskih opažev, to pomeni, da so opaže z ene strani podprti in potem ni teh lukenj povezav opažev, ki jih je treba seveda nekako na konc poflikati. Alternativa opaženim površinam oziroma tem gladkim površinam se pa pol neke naknadne obdelave, ali je to štokanje, brušanje, ali je to pran beton, pa neka bom rekel, površina betona zavlačevana, ali so pa to neke matrice, ki se namestijo v opaže, prelepijo ne, in potem dobimo odtis te matrice, kakršnakoli že je. Se pravi, veliko panelni opažen sistem,
tole pomeni, se vidi panele opažal, ne, te ploskve so med sabo direktno stikvane, debeline so ponovat okoli 2 cm in to v bistvu zapleten narediti na terenu. Ne. Nekaj lahko naredijo v fabriki, ne, te opažni sistemi, drugo mora pa na licu mesta izvajati sam sestaviti. In to mora vse zatesniti, čim kaj ni dobro zatesnen, steče ven in se vidi na barvi. Še dva primera dveh različnih proizvajalcev. Razlika je v bistvu, kako so te nosilni elementi postavljeni, en ima horizontalno, en ima vertikalno, ampak na tej sliki je videti, to je bilo potlej v drugi fazi, tudi na džami delana stena, to je višine 5,5 metrov ali pa še kaj malo več, pa širine 1,6 metrov. V glavnem je izvajalec, ki delal na drugi strani steno, imel v bistvu z manipulacijo opažal bistveno manj dela, ker je bilo to vse v enem kosu, mogel je šestkrat zabetonirati, šestkrat sestaviti, razstaviti in je tudi v bistvu zjutraj je razopažil, ob 4 popoldne smo pa že betonirali naslednjo kampado. Tako da je naredil presenetljivo hiter drugo fazo. Okvirni opažni sistem je pa nekoliko drugačen, se pravi, na betonu se vedno poznajo vtisi od okvirjev. Imam tudi potem še te povečave. Manj izbere, pač ti tipski elementi so na razpolago, da se jih zlagati na različne načine, to je pa to. Pa še ta značilnost je, da so lukne vedno na robu, se pravi, da sta dve lukne zelo skupaj in pač je izgled površine drugačen. Ne. Kaj vidimo opaž, se pravi zelo močne opaže, enostavno jih je sestavljati samo z enimi sponkami, se skup smnejo, če so novi, zelo dobro tesnijo, zatesniti je treba samo od spodi, izgled površine je pa potem je pa takle. Ne. Dve luknje, ena zraven druge, ena je zaplombirana, ena se uporabi za povezavo, tale rob je pa od nekaj milimetrov, lahko je tudi grobi, odvisen, koliko so, bom rekel, zmahani opaži, vendar je pa zanimivo, da recimo jaz imam fotografije tudi štokane površine, pa to ne zgine. Tudi po štokanju se to še pozna. Tako da je v bistvu ta sprememba v materialu kar globoka noter v betonu. Enostranski opaže, se pravi, tukaj ni teh prebojev do opažev, lukne so plombirane in tukaj na povečani sliki je videti, kako to zgleda. Problem pri teh opažih je, da se na vrh gor pač odpirajo. Ne. Nekakor se jih ne da toliko podprti, da bi to bilo fiksno, in če se dela neke kampade, steno za steno, če eno za drugo delate, vam bo vsako malo odprl, bo pol na konc, bo koliko centimetrov že ta stena visela na vrh, na vzven. Zdaj, a se to res ne da bolj podprti, jaz ne vem, mene so izvajalci predpričevali, da se ne da, pa na terenu sem tudi videl, da je to zelo težko. Izbira opražnih plošč, tukaj cela plejada materialov, seveda tudi zelo različne cene so, je pa zelo važno, da je opažna plošča kompatibilna z ločevalnim sredstvom. Tukaj pri nas je zelo, zelo mal izkušen s tem, se pravi, imamo praktično, bom rekel, 3-4 sisteme opažne, pa sami te, bom rekel, te firme, ki te opaže prodajo ali pa oddajajo v bistvu v teh ločevalnih sredstvih, ne vejo to, kar bi pričakovali, da bi mogli vedeti. Same plošče so lahko popolnoma gladke, lahko so malo, bom rekel, nahrapavljene in nekako, če je nahrapavljena opažna plošča, je površina betona malo bolj mat. In dejansko zgleda, manj napak je videti na taki opažni plošči. Jaz do zdaj sem imel pa samo z enim proizvajalcem, da tako ploščo ima izkušnje in je bil rezultat res kar ok. To so dokine plošče, to je njihova najboljša, bom rekel, plošča, plastificirana, vidite, koliko slojev lesa je kle stisnenega noter, zelo trpežne so te plošče, tudi ta površina je zelo, zelo odporna, ne. Sam namenjene so za, bom rekel, precejšno število uporab, ne. Za nek vidni beton bi rekel, da sigurno lahko 20 odtisov z njo naredimo, ne. Čeprav oni mislim, da garantirajo 100 obratov, Paruni črni plošči, ki je bila prej, ne, je nekje predvideno za 20 obratov, pa se bolj ne izkaže, da se tam po petih obratih že toliko obnuca, da jih je treba menati. Tako da to, če nimaš izkušen, ne, je pol vprašanje, če gledaš samo na najcenejše zadeve, je lahko na koncu bistveno dražji, ker je treba tokrat te plošče zamenjati, da pride dražji. Ne. Možnosti so, bom rekel, različne, lahko so neki vtisi, lahko je les, imitacija lesa, lahko so neke letuce že gor dane, pač tega je precej možnosti. Seveda pri, bom rekel, teh velikopanelnih opažnih sistemih je potem zelo važno stikovanje opažnih plošč, kako se to, bom rekel, sprojektira, ker se to na površini nekako vidi, kako so lukne sprojektirane in te zadeve brez, bom rekel,
podpore projektanta opažal, sami ne morete delati, ker vam mora on te stvari vse odobriti oziroma pač zračunati, da gre čez. No. Mislim, preračunati, a je to v redu podprto ali ne. Potem še, bom rekel, neke druge variante stikovanja, kle so se stare plošče v bistvu uporabile, razrezale, pa so se potlej te podporni elementi dodatno noter ustavili. Kako izvesti robove, ne? Nekako se je skazali, da pravokotni robovi niso tako bav-bav. Mene so vsi prepričevali, trikotno letuce je treba dati noter v opaž. Ne? Ja, to je že res, ampak trikotno letuce je treba tudi zatesniti, ne? Ker take le idealne, kakor je tukaj jaz, v naravi balkane nisem videl. Ne? Na fotografiji, to sem iz enega kataloga vzel. Ne? Medtem, ko pravokotni robovi pa so, bom rekel, če so opaži dobro zatesneni, če nič vmes ne steče, dejansko, kada je v stran, rob ostane tak, se lahko zgodi, da se kaj odkruš, ne? Največkrat je to, če kaj vmes steče. Čim malo zazja, da gre material noter v ta stik, potem se bo odkrušal. Ne? Imam v nadaljevanju pri poškodbah potlej tudi fotografijo, kako zgleda, če ni zatesnen. Potem so možne neke prekinitve z utori, z naknadnimi obdelavami, žaganjem. Na desni strani je, oziroma tole je iz džamije fotografija, kjer so se, bom rekel, kampade normalno betonirale eno za drugo, vmes je pa potem v, bom rekel, nekak ta pravem času nekdo prišel te utore izrezati, ki so se potem, tudi zakitali. Ne. Drugač, v bistvu, če se to ne bi delali, ne, bi lahko kampade ali pa površina betona na nekem delu nekontrolirano počla in potem bi bil cel hudič. Druga opcija, to je pa izrovinja, neka plaža, pa potke sprehajalne. Tle so delali tudi z belim betonom, tle so pa v bistvu nekako izfrezali te kanale, pa se jih potem v notranjosti noter pokitali. Ne vem, jaz tega še nisem videl. Take obdelave je pa precej v redu zgleda. Povezave opažev, se pravi, to je pač zlo, ki ga imamo, če delamo z betonom. Se pravi, niže elemente je možno z enostranskim podpiranjem rešiti, da drugače pa to ostane v betonu. Te luknje treba potem nekako zaprti, ali se uporablja, bom rekel, neke čepe že od proizvajalcev ali pa od sistemov od opažev, ali se pa to na en, bom rekel, dost ugleden pa eleganten način, da na koncu zgleda lepo zamaže. Ta zadeva je dost, zamazvanje tega je dost zamuden del, ne. Medtem, ko limanje telih, bom rekel, štofelcev noter, se sliši elegantna rešitev, tudi hitro se dela, sam problem je, da so teli konusi lahko zelo zdeformirani. Ne. Potem en čep noter ne gre, eden gleda ven, ne. Eden gre noter preglobok, ne. Pa je spet vprašanje, a je to, kar se arhitekt zamislil ali ne. Ne? Pa zelo važno še upozorilo, ne, te obdelave je fajn, da se v popisih navedene. Ne? Dejansko vemo, za VB3 sem rekel, luknjce lahko 6,2 mm premera, ta luknja je večja, lahko nekdo tudi interpretira zadevo, da je treba to pač zaflikati. Ne? Izvajalc bo pa seveda rekel, ja ne, v popisih pa jaz nimam 550 luken, ki jih moram zaflikati, jaz to ne bom delal. Ne? Ali je pa to nek dodaten strošek in tako naprej. Ne. Te, bom rekel, neke smernice za vidne betone predhodno izdelati je zelo smiselno. Matrice, primeri uporabe, to sem iz kataloga vzel, jaz s tem nisem še nikoli delal. Grace ima več kot 100 različnih, bom rekel, telih folij, gum. To se nalima v opaže, imajo cel postopek, kako se to dela. Te, bom rekel, folije oziroma gume so lahko razno raznih, bom rekel, vzorcev. So pa, bom rekel, razvrščene v 4 cenovne razrede, glede na število možnih uporab. Ne. Mislim, da je najcenejša tam za do 20 odtisov, najdraže pa za 100. Tle še nekaj primerov uporabe, se pravi, stikujejo se lahko tudi vse smeri, lahko so neke, bom rekel, linije prekinitve, da se vzorc ponavlja, lahko se samo v horizontalni smeri nadaljujejo, ne. Lahko je pa v bistvu čisto vsaka zase. Ne. To je nek primer enega čisto custom naročila, da so jim naredili, da so jim izdelali tako folijo. Imajo svojo ceno, ne, stane precej, pa že spet so potlej izkušnje.
Obdelava s štokanjem, no, tukaj je ta primer, ki sem ga prej omenjal, ne, se pravi, okvirni opažni sistem se uporablja in tudi po štokanju se še vedno te črte vidijo. Ne. Tako da, če to moti, potem okvirni opažni sistem ni ta prav. Je treba zbrati drugega, je pa, bom rekel, bistveno več izvajalcev, ki obvladajo ali pa ki bi vam znali narediti z, neke vidne betone z okvirnim sistemom, medtem ko s tem veliko panelnim, tam je pa bistveno več dela pri sestavljanju pa za izvajanju tesnenja. Tole je ena fotografija še iz Splita, kle je en izvajalec na roke štemu beton, potem je bilo pa to arhitektu toliko všeč, da je dejansko spremenil projekt in te stebre v pritličju po tej obdelavi dal delati. Meni niso znali povedati, kako so to delali, dejansko jim je v štemarcanje to štemu, pa verjeten precej občutka, da je to naredil. Brušenje, ne, primerjava brušen pa nepobrušen del. Ne. Zdaj, vidna površina betona, ki vi odstranite v paš, na tej površini vedno nekaj noter ostane. Ne. To, da se beton ni prilimil na opaš, je naredila ta emulzija, ne? In ta emulzija potem v tem filmu noter, to je nek prah, neka svinerija je tudi lahko, celo kakšni rjavi fleki se lahko v primeru kondenzacije pojavijo. To je nekako treba odstraniti. Ne? In zdaj, je to samo ročno, fino brušenje, potem površina zgleda čisto drugačna. Tudi barvo dobi bolj svetlo. Ne? Če se pa to brus, bom rekel, stroji, ne, je pa tukaj seveda problem v tem, da mi vse te lukence, ki je ločevalno sredstvo, nekako purilno noter v beton odpremo. Ne? In potem je treba to tudi pokitati in potem je treba to še enkrat pobrusati. Ne? Taka obdelava je verjetno trajna, ne, zaradi tega, ker seveda vi smo vse une, bom rekel, delčke, mogoče lukence, ki so bile zelo plitko pod površjem pol odprli, s tem, ko smo jih poflikali, še enkrat pobrusali, smo dobili boljšo površino, ne, ostanejo pa seveda pol lahko risi od brušenja, ne, lahko pokličete posebenega, bom rekel, izvajalce, ki to bistveno boljš pobrus, pa je verjetno dražji tudi, tako da tukaj je pri teh stvareh je kar nekaj možnosti. Ostale vrste površin, zdaj jaz ne bi vse šel detaljno, se pravi, najbolj pogosto je mogoče še videna prana površina betona, ne? Se pravi, to se površina se z nečem pošprica, ta zadeva upočasni vezanje in potem se to visokotlačno opere in se izpostavijo zrna agregata. Možno je potem še razna brušenja, fino, grobo, peskanje, tukaj je celo postopek fotobetona, kjer so neke posebne pač zadeve uporabljali, da so preslikali fotografije, osvetljavali so nekako na te opažne površine in potem zalili z betonom in se to potlej v betonu, so se te slike dejansko poznale. Ne. Je pa to pol, to na licu mesta ne moreš delati, to so prefabricirani elementi. Tukaj je primer brda, sosesko brdo, jaz sem sicer slikal od zuni. Ne. Prefabrikati sliš se zelo lepo, ne. Seveda v fabriki naredijo dobro, naredijo, bom rekel, elemente, ki ležijo, super jih ugradijo, ne. Sam problem je to potem transportirati. Ne. Nekje jih morajo odložiti, odlagati, če tukaj vmes ni, bom rekel, nekih materialov, ne, ne vem, sam lesena letuca, napita z vodo, pa druga plošča pol na njej, pa to leži, ne vem, 3 mesece, tista dilca se preslika potem na površino. Ne. In tukaj se je izkazali, da jih je v bistvu treba kljub temu, ne, da so mislili, da bojo dobili kar tako vidno površino, da bojo mogli vse fino prebrusati, da se to malo čisti in da potem lepši izgled dobijo. Problem je pa seveda stikovanja teh opažnih plošč, pol kak vogal se ne izide čist, kje malo zmanjka in potli so takele lahko tudi, to je skoraj 2 cm velika šprajna, ki je ostala. Ločevalne sredstva, zelo, bom rekel, močen poglavje previdnih betonov, ekstremno mali izkušen, 1, 2, 3 različna olja se uporablja oziroma emulzije in to je to. Je pa tukaj cela znanost, predvsem izkušnje, kako to nanašati, ne. Če ga je preveč ni v redu, če ga je premalo ni v redu, če ga brišete, zgleda drugače, če ga samo našpricate, v glavnem kilometrina. To mora izvajalec obvladati, mora znati, sam se mora naučiti s tem delati, ne, ker mu, ne vem, če pride tehnolog iz Doke, mu bo on na špricu, pa bo glih tako dol stekel, pa bo glih tako vse šekas, ne, pa bi mogel v bistvu perfektno obvladati zadevo, pa temu ni čist tako. Zelo velik vpliv, kako se nanaša, se pravi, na tej sliki je bil sloj emulzije prebogato nanešen, potem so ga obrisali, ne, na površini se vidi, da je obrisana površina boljša,
Ta površina bi verjetno, če bi se rahlo pobrusila, bila glih tako v redu. Tukaj so pa potem še slike, kako zgleda to, ko se našprica, ne, kapljice prevelike, ko paž dvignete, vse steče dol, te stvari se preslikajo na beton. Ne. Se pravi, mora biti ravno prav v tega našpricanga, mora biti zelo malo našpricanga, počakate treba z 5-10 minut, potem te bele pikce ratajo popolnoma prozorne. Je pa seveda to zdaj en tip ločevalnega sredstva, druga fabrika ima kaj drugega, pa so neka druga pravila. Kaj se zgodi, če ga je preveč nanešenega? Tukaj je primer od enega proizvajalca, se pravi, mikro pore se na površini poznajo. Ne. Te lukence so vse krepko pod 1 mm, več ali manj, mislim, da prav nobena ni čez milimeter velika. Ne. Se pravi, kar se tiče izgleda vidne površine, bi po velikosti to šlo čez. Vprašanje pa pol, če bi šli prerisovati po koncentraciji, če bi šlo. Še študije nanosov teh količin, pa vrste različnih olj, pa viskoznost. V glavnem, v tujini se precej tega dela razvija, testira, pri nas pa bolj ne. Meni je znano, da je bila samo ena naloga, ki jo je Dars pred leti sofinanciral, o vidnih betonih narejena in temu primerno pol tudi težko kakšne, bom rekel, impozantne zadeve skup spravimo. Se pravi, tukaj je glede na viskoznost, se pravi, koliko gosto ločevalno sredstvo je bil uporabljen, siv diagrame pa kakšna je bila količina por. Ne. Seveda so nekako vsa ta sredstva namenjena za vidne betone. Ne. Je pa tako je drugačna stvar, če se ga preveč nanese. Ne. Če se ga preveč nanese, so pa isti potem, bom rekel, produkti, ne, pa eni bom rekel, precej vplivajo na število lukenca površini, pri enih pa niti ni neke bistvene razlike. Vgradnja betona, seveda, tukaj so omejitve, bistvene omejitev oziroma bistvene omejitve bi rekel, da sta dve. Prva zadeva je, beton je treba spraviti do dna opaža. Če tega ne moramo narediti, potem zelo težko pričakujemo vidno površino. Na desni sliki je tak primer, ko se je beton z vrha notor usipal. To je bilo delan sred poletja, beton se ugrajuje v plasteh, vsako plast je treba zvibrirati. Na opažu se je čisto vsakič, ko so usipali notor beton, ta plast betona strdila, ker je bilo toliko vroče. In to je potlej vaša vidna površina na koncu. Tako da pri takvom primeru ne morate pričakovati, da bo to idealno, lepo. Drug primer je pa seveda, ko je cev, ko je nastavk, ko je za dost prostora, da gre ta cev do dna opaža, s tem se tudi manj zraka zajeme, lažje je potem, bom rekel, beton ugraditi. Beton se ugrajuje v nekih primernih slojih, mi ponovadi vedno rečemo največ 50 cm, ampak praksa na terenu je, bom rekel, drugačna, ponovadi so sloji bistveno večji, ampak so tudi rezultati dobri, tako da jaz se čisto trdno ne bi tega držal, koliko debele sloje treba delati, pač če izvajalec ve, da nekaj zna narediti, pa da naredi res dobro, potlej mu jaz ne moremo porekati, da dela narobe. Ne. Se pravi, beton je treba potlej tudi ustrezno zvibrirati. Vibratorji imajo neko svojo moč, nek vplivni radij, ne, in te vibratorje more pač nekdo vedeti, koliko narazen ga je treba dajati. Ne. S temi krogi je to ponazorjen, se pravi, cela površina mora biti previbrirana. Ne. Žal pa pri nas izvajalci, pa tudi bom rekel predstavniki firme, ki te vibratorje dajo, teh podatkov nimajo, tako da si potlej zelo težko pomagate, ne, da bi vedeli, ali je to treba na 30 cm ali treba na 20 cm. V glavnem, na terenu se to sproba, zato so testna polja, da se to pač potem vidi, a zadeva špila ali špila. Nega betona je zelo važen segment, drugačna nega bo pozim, drugačna nega bo polet. Polet je najbolj enostavno vse prekriti pa z vodo dobro namakati. Ne. Kaj je treba paziti, da ne pride do nekih temperaturnih šokov. Pozim je malo drugač, klele vzorno zavite stene. Ne. Pa se potem na koncu izkazali, da to zelo vzorno tudi ni bilo, da je bil feler. Ker je enostavno ta moder distančnik bil predolg na betonu in je od spodi bila malo, bom rekel, sprememba v barvi. Ne. Najlon se ne sme nikoli direktno dotikati betona, vedno mora biti luft vmes, ker če se dotika, se vse te gube od folije prislikajo na beton. Zato so kleti ti modri elementi od spod podstavljeni, no tukaj potlej še na objektu, kako je bilo zavit, prekrit in pa po določenem času, ki je bila ta folija odstranjena, ne, se tukaj vidi, da je tukaj prišlo do nekega, bom rekel, barnega odstopanja. Nega betona, še ena taka razlaga, tole je iz ameriške prakse, ven,
kaj se zgodi pri temperaturi zraka 15 stopinj, relativni vlagi 60 stopinj, temperatura betona 20 stopinj, veter 10 metrov na sekundo, imamo mi sklepevanje iz površine 1,2 litra na kvadratni meter na uro. To je predvsem važno pri kakšnih, bom rekel, ploščah, ki se betonirajo. Ne. To je v bistvu zelo, zelo velik vpliv. Bom rekel, to je tisto, ki sem na začetku rekel, koliko važno je v bistvu tudi vreme, v katerem delate. Ne. Se pa da določene stvari seveda predvideti, pogledati vremensko napoved, videti, kaj zapričakovati in potem neke ukrepe izvajati. Seveda vidni beton, če delate z vidnim betonom, je treba, ne, nikoli ni zadost napisan, da je to vidni beton, ne, še vedno bo kaj kakšna telefonska številka na steni se videla, pa kdo bo kaj zacahnil, ki mora kaj narediti, v glavnem brez tega ne gre. Ne. Če je to svinčnik, je še v redu, ne, če so voščenke, je pa malo večji problem ali pa kak flumaster. Potem pred barvanjem je treba te stene vse seveda opremiti, zaščititi, da se ne popackajo. Kaj se pa zdaj na terenu dogaja? Težav je lahko velik. Ne. Pri vidnih betonih imamo noter verjetno tudi neke inštalacije, en kup cevi, ki jih je noter treba zaliti, ne. Stena mora še vedno perfektno zgledati. Doze, kakšne se bodo uporabljali, tele doze so prav posebne, imajo že pokrovčke narejene, če tega ni, je bistveno večji problem. Ne. Če vpaš ni zatesnen, pol takole ven mezi cementen mlek, malta, ta luknja bila kar večja, tukaj se ne da pričakovati, da bo dobra površina. Ne. In zdaj, če so, bom rekel, hude zahteve, je mogoče to boljš tako odprt oprat, ki pa naslednji dan štemat, pa potlej bistveno tanjši element, če enkrat boljš zabetonirati, kot bi ga v prvi rundi. Druge nepravilnosti, se pravi iztekanje, ne, opaži, nekje ga nekaj odpre, nekje se nekaj zamakne, potem to ven teče in to se vse vidi. Ne. Tudi okoli teh odprtin, ne, ki so, bom rekel, povezave opažal, se lahko kaj čudenega dogaja, mogoče kdaj ne pride vibrator dosti blizu, to v, bom rekel, nekih križanj, vertikalnih pa horizontalnih armatur, so pol taka slabo zalita mesta. Tudi okoli teh lukenj, ne, tudi tukaj je pomembno, da je zatesnena, bom rekel, da je ta konus zatesnen, drugače pride do tacega iztekanja na okoli in to v bistvu nič lepo ne zgleda. Ne. Seveda tele doze, neke, bom rekel, brez pokrovov, kar tako nameščene, so pa tudi razred zase. Ostale nepravilnosti, ne, se pravi, tole so, bom rekel, elementi, ki jih je pripravil že opažer, ne, že oni so vse zalimali, pokitali, vse pa kljub temu vidimo, da to ne drži. Ne. Lahko ne drži, lahko drži ta prvič, ta drugič, ta tretjič se malo odpre. Tukaj dejansko ven mogoče čista voda preteče, pa se kljub temu vidi na barvi. Ne. Se pravi, površina je še vedno popolnoma gladka, zalita, samo barva je drugačna. Ne. Če pride do večjega iztekanja, potlej takole viden ali pa takole, ne, to je ta trikot na letu, ki sem rekel, ne, če se trikot na letu ne pokita, potem bolj kaj ne zgledajo robovi takšne. Ne. Pa pol lahko je idealen steber zalit, ne, pa je samo 10 cm, nekje je malo ven tekel in se potlej takle črn flek vid. Nič kaj lepo, določene stvari se da popraviti, z določenimi se pa bolj nič ne da delati. Še primer, ko imamo, bom rekel, iztekanje na stiku, na spodnjem stiku, pa dodatno je tukaj bilo še, bom rekel, premalo izčrpanega betona pred betoniranjem, pred začetkom betoniranja, pa je ta voda pomešana z betonom prišla noter v paš in je pol to takole zgledalo, da je bilo preveč vode, ne, to so pol taki značilni oblač, ki se potli vidijo. Preslikana armatura, to je zelo pogost pojav. Jaz sem bral stvari, kaj to vpliva, kaj ne vpliva. V glavnem eno je, da siguren mora biti blazno togo armatura med sabo povezana, da takeli, bom rekel, takeli distančniki, ne, te nič ne držijo, tudi parpeti so relativno slabo, pa potem, bom rekel, teli, ne, ki nam zaščitni sloj delajo, ne, takole parpeti, to pri vidnih betonih to tako ne more biti. Ne. Pa kljub temu se zelo velikrat tudi pri vidnih betonih, bom rekel, armatura preslika, ne. Zadeva je raziskana, ni raziskana, mnenja so takšna in drugačna. Ne. Se pa da recimo to do neke mere odpraviti, če je res zelo debel zaščitni sloj, zaščitna plast betona. Ne. Dodatno vibriranje, močno vibriranje, ne, to nekako v bistvu še poslabša. Ne. Tako da
ima zelo velik vpliv že spet temperatura, temperatura zraka, temperatura betona. V glavnem je v zimskem času to nekako bolj izrazit pojav, kot pa v poletnem času. Ne. Tukaj je podobna zadeva, neko neenakomerna kristalizacija, ki se v betonu dogaja, prav tako zelo odvisna od temperature, zelo odvisna od relativne vlage. V spodnji steni, v spodnjem delu stene, ki je večji pritisk betona, je to bolj izrazito. Pa tudi seveda zaradi vibriranja, ne, v spodnjem delu je to še dodatno potlej lahko problematično. Madeži razno razni, ne, se pravi, tukaj le imamo nekaj iz, iz tega ločevalnega, iz emulzije pride ven. Te emulzije so lahko občutljive na, bom rekel, UV neobstojne, lahko so v mrazu manj, bom rekel, učinkovite v glavnem. Tukaj se stvari pojavljajo, kar kakje pikce gadaj, ne veš, od kje kaj pride, tako da spet kilometrina izkušnje. Na srečo so pa bolj kot ne te madeži UV nestabilni, tako da ta čas, ko se mi prepiramo, kaj bi naredili, pa kaj ne, če to na soncu počas bledi in so se kakšne stvari dejansko so popolnoma zbledele čez par mesecev. Ne. Tole je primer še kondenzacije, ne. S tem jaz sem imel letos prvič problem, enostavno delali se je po zim, opaže se je naslednji dan potegnili stran od betona, opaž je bil hladen, beton je bil vroč, v trenutku je kondenzirala voda na opažu in potem je, je temu majstru, ki je to vlekel stran, seveda ratel, da je to pritisnil nazaj, celo fleho in je cela linija rjava ratala. Ne. Prav tako je zadeva UV nestabilna, s časoma je zbledel, tukaj pa opažna plošča, pol fotografirana, ne, in vse te rjave pikce so se noter videle, pa voda, pa tekel je dol, pa tako, tako da take stvari je treba imeti v mislih, ne, tako da tudi, bom rekel, kako opaže odstranjevati, je treba vedeti. Ne. Neki rumeno rjavi madeži nismo ugotovili, a je bil olje, a so bile bled plošče rumene, ki itak puščajo neko barvo noter, v glavnem na koncu se je izkazali, da se to, da je čistilni servis to do neke mere odstranil, ko se pa to fino prebrusali, ne, je pa v bistvu še takole do izraza prišla tekstura lesa, te rjavi madeži so pa v bistvu, to je sflešen slikanje, v sprostim očesem se to ne vidi tako, no, kakor je tukaj na fotografiji vidno. Druge, bom rekel, nepravilnosti so potlej še zračni mehurčki, seveda, imamo jih v stenah, imamo jih tudi v tleh, ne, tudi teracer ima s tem probleme, on to sicer ve, da mora pokitati pa pobrusati na nov na steni, je take stvari popravljati bistveno težje, se pa da, ne, da se jih popraviti, sam je zamuden del. Ne. Različni vzroki, se pravi od sestave betona do ogrejevanja, že spet kakšna je bila temperatura, če je bilo preveč ločevalnega tega filma nanešenega, a je sploh bil, a je bil ta prav in tako naprej. Razpoke, to je pač problem betona, beton je razpoken element, ne. Tudi pol take le flike, ki se popravljajo, ne, znajo počati. Okrušeni robovi, ki se opaže stran vleče, se pravi, čim malo steče vmes, je velika verjetnost, da se bo kaj tacga le na enem delu naredil, ne, ali pa če pride do enega zamika med opažnimi ploščami, pač to, ki izvajalec odstranjuje, ne, da z rokavicami ne more delati, ne, to vse en dela z nekim žarjavom in tako naprej, more potegniti, more cukniti stran in se lahko kaj tacga tudi zgodi. Ostale poškodbe, se pravi, ne bi sem jih že dosti pokazal, tole bi sam še navedel, pop-out oziroma kraterji, ne, to se zgodi lahko pri nepravilnem doziranju ali pa pri napaki v dodatkih proti krčenju, to je mineralni dodatek, ekstremno nabreka in zdaj, če je krogelca noter, pride v stik z vode, lahko tudi kasneje pride dejansko do porušitve betona, ne, pa še sliš se fajn počne. In tam, ko gre to na robe, ne, ni ponovati samo ena, tako da se to kar potlej, se kar množi. Popravilo, se pravi, prva stvar za popravilo je treba barno, ustrezno maso narediti, tukaj je 10 primerjav, jaz jih tukaj vam ne morem proti desetki za 4 čist dobro povedati, kje je, a je pika na betonu, ali je bilo tisto, ki smo mi popravljali, se pravi, se da tudi kar dobro zadet, ne, pa kljub temu potlej na objektu pa to ne zgleda čist tako, ne, se malo pas, ne, tudi sama bom rekel, barva betona je enkrat malo temnejša, enkrat malo svetlejša, masa je pa ponovati ena sama, ne. Da se popravljati, pol tukaj so primer popravkov na belmu betonu, tukaj je primer brušenega betona, ne,
se z nadvišanjem naredi, se noter vstavi te kamenčke, potem se pobrus. Tukaj se pol odprtine odopažajo, kako se popravljajo. Pa potem v notranjosti neke poškodbe, okoli, ki jih je električar naredil, ki je inštaliral te zadeve, pa opustitev ene doze, recimo, pa je bilo treba to luknjo zapreti. Možnosti so tudi druge, ne. Jaz temu ne morem reči, da je to barva, to je neka posebna emulzija, kljub temu dela se, kot da je barva, ne. Je pa to zaščita betona, obenem je pa, bom rekel, obenem je pa tudi polepša. Je delno transparentna, lahko tudi ni transparentna, v glavnem, to je nek produkt, ki se v Franciji zelo veliko uporablja, takole pa potlej izgleda. Se pravi, tukaj je primer zgradbe, kjer so se odločili za neko pranje fasade, potem po tem pranju je vse skupaj izgledalo malo bolj neenakomerno, šekast po premazu je pa takole, ne. Obenem je to tudi zaščita betona, ne, da je beton, bom rekel, bolj trajen, da se manj svinjarije nanj prime. Podobna zadeva je hidrofobna impregnacija, ne, pa antigrafiti premaz. To je v bistvu, žal je izvajalec rekel, da ta antigrafiti premaz ne pušča barve, pa jo, ne, barvo je spremenil. Tukaj v tem delu je pa nanesena hidrofobna impregnacija, ne, ta odbija vodo, ne, in popolnoma nič ni spremenila barvo betona. Tule pa pol fotografija, kako dejansko kapljice na betonu ostanejo. Žal ta zadeva ni trajna, UV svetlobe jo počasi uničuje in to je treba obnavljati, ne. 5, 10 let, odvisno od proizvajalca, odvisno od zadeve. Muzej sodobne umetnosti, ne, spodnji del, enkrat sem slikal, ni bilo grafita, pol čez par let je bil grafit narisan. Zdaj nazadnje, ko sem bil, itak spodnji del z belo barvo prefarban, ne. Ker, a je bilo več grafitov ali kaj, ne vem, prav nič lepo ne izgleda, ne. Tole zgornje te plošče pa, tako kot sem rekel, ne, so razpokane, ker ni bilo to rešeno. Tole je en projekt na Hrvaškem v izvajanju, zelo debela plošča, ki je pa delana po sistemu votle plošče. Neki elementi so noter. Kako bo to šlo, vam bom mogoče kdaj v prihodnosti lahko povedal. Še barvni betoni, pigmenti, ne. Stadion v Johannesburgu, tukaj so bile, bom rekel, opažne plošče, prefabricirani elementi, našraufani na jekleno konstrukcijo. Tukaj je pa pol, bom rekel, črn beton oziroma temno siv, črno čisto težko narediti, je pa na Nizozemskem mestna hiša. Pa še pigmenti, pač barvni odtenki, s sivim cementom, bom rekel, dobimo nekako bolj take puste barve, ne. Z belim cementom so svetlejše, bolj žive. S pigmenti je dosti težko delati, predvsem je treba neko konstantno kontrolo imeti, ker je lahko hitro preveč vode, to pa lahko že na barvo, bom rekel, enega segmenta proti drugemu vpliva. Pol so še taki brušeni, rezani betoni, umeten kamen, kakorkoli se to imenuje. Tule seveda pride do izpostave tudi agregatov in se da potlej igrati tudi s kombinacijami, kakšne barve so ti agregati noter v betonu. Pa še, bom rekel, stopnišče potlej, to je moja bivša firma, so imeli vse tele zadeve iz takih elementov narejeni. Pa stopnice v praksi, to je iz soseska Brdo, metlen beton, ne, odspodaj potke iz pranega betona. Nekako zadeve, razvoj, kam gre pri vidnih betonih, mogoče še vedno dosti zanimive zadeve, prosojen beton, bolj kot ne je to trik, ne. To ni beton, to je v neke mase noter, v sledeh samo vlivan material. Opcije so tudi neka vlakna, optična, vse skupaj je precej drago, ne. Je pa ta zadeva mogoče bolj zanimiva, to so tekstilni opaži. Se pravi, neki nosilni element med sabo povezan, obešen, kakorkoli, tekstil se pa potem sam napihne, naredi neko formo. Se že aplicira v tujini, verjetno kaj iz tega še z razvojem, v tekstilni industriji, pa to je neka možnost, da bo to neka nova smer tudi v betonih. Še zaključek. Za uspešno izvedeno gradnjo z vidnim betonom potrebujemo znanje, izkušnje, enostavne rešitve, izkušenega izvajalca. Predhodno določene zahteve, določen razred vidnega betona, smernice oziroma projekt betona, ne. To je, čim prej je to narejeno, da se mogoče že v fazi projektiranja te zadeve upoštevajo. Projekt opažal, izbran nosilni sistem, raster povezav, izbrane opažne plošče, rešeno tesnjenje, izbrano ločevalno sredstvo, v glavnem zadeve, ki funkcionirajo med sabo, ali pa če jih imamo mi čas, pa da jih sami preskusimo. Receptura, sestava betona z najprimernejšimi dodatki,
seveda odvisno od potrebe projekta oziroma izvedbe. Lahko so ti dodatki tudi zelo dragi. Barvne vzorce, če so potrebni, testno polje, to jaz mislim, da je kar obveza, da se izvajalci izkaže, da testno nekaj naredi, da pokaže, kaj zna. Seveda mora uporabljati enake materiale, enake opaže potem kot na objektu, isto vrsto betona, iste vibratorje, pač vse čim bolj enako kot pri gradni. Pa seveda moramo imeti neke bom rekel, vzvode, da ocenimo ustreznost vidne površine, pa po drugi strani določimo tudi manj vrednost oziroma penale, če to potrebno, skratka, da ocenimo skladnost. V glavnem, to bi bilo to. Jaz bi rekel, da se da tudi najbolj zahteven tale razred VB4 dosežt. To je v Ljubljani ena vila, kjer je to v bistvu dokazano, da se da. To bi bilo z moje strani vse.